gosh. Maybe I'll see the match today. Huh? Va, Ena, start. Dve, ena, tri. Rampa, due. Eccola, quala. Super, lepa proga, sicer sem šele drugič tukaj, tečem, ma sem zadovoljen in še bom prišel. Bilo je v redu, sicer moj prvi gorski tek, bomo rekli, in glede na vse je bilo v redu. Nikoli še laufogorska teka? Ne. O, super varianta. Ja. In kaj je naslednja točka? Naslednja točka je maraton, ljubljanski. Ljubljanski? Ja. In potem prideš spet na obala trail? Ja, ja, tako. In potem naprej bomo. Treniraš kolikrat na teden? Koliko kilometrov recimo? 100 do 115. Moje. Zdaj bo šval, jebo. 9,57. 0-1-28. Bravo, Tina. Kaj je bilo težko? Ma zagorja. Ja? Hvala za kolo. Ja. Gremo, Ivo. 10-02-43. Hvala, je bilo v redu, lepa je. Ja, je. Je. Si uživala? Ja. Je, je fajn, je fajn. Zadol ti, dol je ni preveč razbilo noh. Ne, ful je fajn zadol. Zadol je top. Če bi še tam dol je malo drugače, ma tu dol je super. Bravo, čestitam. Hvala, hvala. Prvi tek na gorski. Gorski tek, ja, tako ja. In gorski tek, odličen. In od zdaj naprej vsak teden? A kot bo cajt, bomo provali čim več. A ti všeč? Je, odlično. Tak je rabimo. Prav, da? Ja, jaz bi tudi šel, da bi bilo en drugi... 10-11! 100%? Skoraj. Skoraj? Skoraj, ja. Na koleno nekaj sicer zagrablo, samo ga malo počas najeti, ampak... Ja, pa kaj, zadol pol si imel težave, ker zadol je treba hitro, ne? Ja, je zdaj na koncu me je zagrablo. Tako da zadnje 3 minute sem šel malo počasnej, ampak. In kako ti je proga všeč? Super. Gor se matraš, priješ, misliš, da si že prišel do vrha, pa se spet postavi hrib nasproti tebe. Ja, pa to je malenko zate. Ja, ma ono je bil super pokal madrasa. Super. Primeren je bil zaključek v Barovci na peklenke madrasa. Da vas spravimo noter. Jede danes počnjo. A ja, evo. Zadovoljen z ponudbo Slavnika? Sva zadovoljni, bomo držali še naprej za ljudstvo. Pravilno. Kaj pa na Vipavskem, imate še kakšen tek zdaj? Šedet. To nočni. Nočni? Ja. 7 kilometrov, zadnjo soboto v oktobru. In potem počakamo naslednjih Areksov. Ja, in ne smemo prijeti v Vipavo, ne? Ne.